Gluha soba. Je verjetno doma gledalke in gledalci ugotavljajo, kje smo, kaj je to za ena znanstvena fantastika. Gre pa za en zelo poseben laboratorij, kjer izvajate meritve akustike oziroma kaj se dogaja z zvokom na takšen in drugačen način. Zdaj zvok v povezavi recimo z lesom ali pa z gradbeništvom lahko pove marsikaj. Vemo, so glasne stavbe, so tihe stavbe, so prijetni prostori, niso prijetni prostori v smislu zvoka. Tukaj se jaz počutim super, recimo, sebe slišim v tisti najboljši možni luči, ne? Oziroma tonu. Kako je zdaj s tem prostorom in kaj dejansko, čemu je namenjen prvenstveno v tej stavbi? Ja, zdaj, kot del InnoRenewa imamo pač akustični laboratorij, v katerem smo zdaj. Bolj točno, zdaj smo v gluhi sobi. In če najprej povem, kaj gluha soba je, ne, to je prostor, v katerem slišimo samo direkten zvok. Tisti, ki pride od izvora do naših ušes ali pa do mikrofona, ko delamo meritev. To dosežemo tako, da so vse obodne površine, vključno s tlemi, oblečene z visoko absorpcijskim materialom. To pomeni, da do odboja zvoka ne pride. To je pena, precej specifična pena, oblikovana na prav način tudi, zato da res vpija ves zvok. Torej nimamo zvočnih odbojev, ostane nam samo direkten zvok. Ampak vsi ti vzorci, ne, te pene, to je vse matematično rešeno, ne, se pravi, ima svoj namen, ves ta naklon, ta oblika in ta postavitev, da je pač soba čim bolj funkcionalna v smislu meritev. Ja, v bistvu oblika ta pene je izbrana tako, da povečujemo to absorpcijsko površino, ne, torej da površina materiala, ki je izpostavljena zvoku, da je čim večja. S tem res učinkovitost absorpcije zvoka na obodnih površinah res postavimo na maksimum. Zdaj pa me zanima, ne, se dogaja v gradbeništvu seveda številne analize ali pa pri gradnjah. Ne. Kaj dejansko vi tukaj lahko ugotavljate oziroma kaj lahko dobrega storite, da je nek objekt bolj prijeten za bivanje, da ni tako hrupen, da ne slišimo toliko sosedov? Verjamem, da podjetja ali pa firme, ki se ukvarjajo z izolacijskimi materiali, z gradbenimi materiali ali pa samo že arhitekti sami z namenom stavbe, ne, vi tukaj lahko rečete, to bo delovalo v redu ali pa to ne bo delovalo v redu. Ja. Je to pravo razmišljanje? Ja, pravo razmišljanje vsekakor. En aspekt, ki ga raziskujemo na inštitutu, v akustičnem laboratoriju, je ta zelo tehničen materialov. Torej, materiali morajo imeti določene akustične lastnosti, zato da se potem, ko so vgrajeni v stavbo, odrežejo na ustrezen način. Zdaj, to lahko pomeni, da dosegamo dovoljšno zvočno izoliranost med prostori, ne, izolativnost neke stene, lahko pa to pomeni, da nek prostor ni odmeven, da materiali, ki jih uporabimo, so taki, da učinkovito absorbirajo zvok. Ampak to je ta tehničen del. Drugi del, ki ga pa raziskujemo, je pa naše počutje v grajenem okolju. To je bolj vezano na raziskovanje človeka in akustiko in zato imamo tudi svoj sistem za reprodukcijo zvoka, tukaj v zadaj, Ambisonics, kjer v bistvu potem ljudi lahko izpostavimo različnim zvočnim vzorcem in spremljamo, kako se na njih odzovejo. Ja, rekli ste Ambisonic. Torej, vi lahko tukaj ponazorite določen ambient, se pravi določeno akustiko v določenem bivalnem prostoru, ki jo je možno ob tej količini zvočnikov, ne, tukaj potem predvajati, da jo poslušajo lahko ljudje, ki pridejo na neka vrste testiranja. Je tudi to del vaše zgodbe, imate kaj takega tudi v planu? Ja, točno to v bistvu, zato se gre. Zdaj, ko imamo teh zvočnikov zelo veliko, lahko mi zvočna okolja reproduciramo zelo, zelo natančno. Naprimer, recimo, da... Če poenostavim, če mi gremo na teren in posnememo v neki stavbi, ko nekdo skače v prostoru nad nami in slišimo nek udarni zvok, se bo to ob reprodukciji popolnoma ponovilo. Ne? Isti zvočno polje se bo vzpostavilo. In kaj nam to omogoča, če mi imamo posnetke iz različnih stavb, lahko potem tukaj ljudem, ne, testnim subjektom, ki izvajajo slušne teste, to predvajamo in oni ocenjujejo. Ne? Tako da mi v bistvu dobimo odziv ljudi, poslušalcev, na razne tehnične rešitve, na različne sestave medetažnih konstrukcij in tako naprej. Iz katere stavbe jih je dejansko zvok najmanj motil, ne? Pa najbolj. Ja. In potem vi točno veste, recimo, kateri
proizvajalec ali pa kateri arhitekt ali pa gradbeno podjetje recimo je na pravi poti oziroma uporablja prave gradbene materiale in pa prave tehnike gradnje, da so njihovi prostori ali pa izdelki, po domače rečeno, tonsko najbolj sprejemljivi, zvočno najbolj sprejemljivi. Ja. Sem se prav izrazil zdaj. Prav, ampak mi gremo v bistvu še en korak naprej, ker v bistvu mi ta dognanja, potem, ko jih dobimo, ta odziv ljudi na neko rešitev, lahko uporabimo tudi za razvoj novih rešitev. Ne? In to je potem tisti ključni element, da mi imamo neko rešitev, jo testiramo, jo izboljšamo na osnovi odziva ljudi, validiramo to spet s slušnimi testi in s tem potem res vključimo človeka v izboljšanje bivalnega lagodja, če tako rečem, res v osnovo razvoja neke rešitve. Koliko je tukaj teh zvočnikov, ki potem ponazorijo nekako skoraj do potankosti okolje, v katerem se nekaj dogaja? Ja, zdaj zvočnikov za mano je 62 v sferni konfiguraciji. Poslušalec je postavljen v center te navidezne sfere. Trenutno je tam en mikrofon postavljen. Dodatno pa je še to, da poleg zvoka uspemo reproducirati tudi vibracije. Če se dobro pogleda, je ena platforma postavljena, ki se vibrira ravno tako, kot je bilo to posneto v okolju. Je še Rok, recimo, če posname, kje stojiva midva, tudi sva na mrežah, tako da gibanje ravno ni možno tako zelo preprosto, zato smo tudi tole snemanje opravili bolj statično danes, ampak z razlogom, tudi spodaj so pene. Nas lahko, prosim, popeljete še v eno nekoliko popolnoma drugačno sobo, kjer pa se naj bo na začetku boreda male slišalo, oziroma slišalo se naj bojo zelo, ampak zelo nerazločno. Ja, seveda. Greva.